Danes se bomo podali na raziskovanje praznikov in dogodkov, ki so oziroma bodo v naslednjih dneh zaznamovali občino Brežice. Odkrivali bomo zgodovinsko in kulturno ozadje dneva reformacije, se dotaknili praznovanja občinskega praznika in raziskali tradicijo noči čarovnic in 1. novembra. Pogovor bo razkril, kako se tradicionalne in moderne prakse prepletajo v našem vsakdaniku in kako lahko ohranimo spoštovanje do obeh. V čudovitem ambientu Brežiškega gradu lepo pozdravljam župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana in direktorico Posavskega muzeja, gospo Alenko Črnelič-Krošelj. Pozdravljena. Lep pozdrav. Župan, če morda začnemo z vami, mesec oktober je za občino Brežice zelo poseben prazničen mesec, ker praznuje občina občinski praznik. Kakšen pomen ima ta praznik za skupnost? No, občina Brežice praznuje 28. oktober, spomin na Brežiško četo. Ta praznik seveda je priložnost, da v občini Brežice nekako pogledamo, kaj vse se je zgodilo od praznika do praznika. V praznikih je seveda tudi priložnost, da se srečamo, pogovorimo, poveselimo, pa tudi, da začnemo načrtovati stvari za naprej. Zdaj mi že imamo kar tradicionalno veliko let, da praktično občina v začetku nekje septembra pozove vse praktične organizacije, društva, da se lahko vključijo v praznovanje tega občinskega praznika, tako so dogodki v častitev občinskega praznika izvajajo skozi cel mesec oktober. Moram reči, da letos je bilo izjemno veliko ponovno zainteresiranih, preko 100 dogodkov različnih je bilo, predvsem pa seveda me veseli, kajti vemo, da so bile zadnje leta kar precej te okrnjene stvari zaradi korone, kar pomeni seveda, da sedaj so nekako ljudje nazaj začeli živeti, se začelo ustvarjati to družbeno življenje. Tako da je bilo res veliko različnih dogodkov, občina sama jih ne organizira veliko, ampak večinoma prepustimo to našim zavodom, našim krajevnim skupnostim in društvom in praktično res bili dogodki po celi občini. Seveda mi smo pa tisti, ki vsako leto organiziramo to svečano sejo, na kateri potem podelimo tudi priznanja, nagrade in pa razglasimo tudi častnega občana. Tako da tudi v letošnjem letu smo to imeli 27. oktobra na predvečer, to je že tradicionalno pri nam v tej prelepi Viteški dvorani in seveda s tem nekako tudi damo to priznanje vsem. Lahko pa rečem, da v letošnjem letu je bilo seveda tudi kar nekaj otvoritev, lahko smo ponosni, da nam je nekako uspelo več ali manj zagotoviti ali pa dokončati investicije, ki imajo že daljšo brado, ki so bile odobrene praktično v leto 2021. To so investicije, ki so bile z evropskimi sredstvi, kot so kolesarke, kot je tudi hidravlične izboljšave vodovodnih sistemov, potem tudi zdravstveni dom je intenzivno leto zgradna. Prav tako pa me veseli, da smo v letošnjem letu dokončali tudi naš simbol občine, to je vodovodni stolp, skupaj s paviljonom in pred njimi smo tudi nekako organizirali že tisto tradicionalno kuhanje goleža. Vse to ne gre zaradi goleža, gre za to, da se ta društva, naša turistična, ki so aktivna skozi celo leto, zberajo, naredijo malo srečanje med seboj, en pomemben dogodek. Ob tem pa smo tudi našim občankam in občanom omogočili, da so lahko brezplačno si ogledali ta naš res prekrasen simbol, ki je zdaj tudi na nek način razgledna ploščad in pa v njej imamo tudi 6, bi rekel, etaž, v katerih lahko vsak nekaj vidi o zgodovini občine Brežice in pa prav tako seveda paviljon, v katerem je tudi tic, v katerem lahko tudi kupite določene izdelke, ki so lokalnega pomena. Tako da, in pa seveda tudi naj povem, da zadnje čase tudi tortice in pa ostale stvari, ki so nekako tudi posvečene oziroma simbolizirajo naše dogodke, tako da mislim, da je bil letošnji oktober res pester. V svojem odgovoru ste že omenili, da občina Brežice vsako leto na predvečer praznika z slavnostno sejo obeleži oziroma podeli tudi oktobrske nagrade, priznanja in častni naziv častna občanka oziroma občan občine Brežice. Nam morda lahko predstavite letošnje nagrajence? Ja, seveda. Jaz moram reči, da nekako nagrajenci so tudi odsev pestrega dogajanja v občini Brežice. Mi seveda vsako leto damo javni poziv, katerim lahko različni pregledatelji
predlagajo, tako nagrajence, častne občane in pa seveda tudi predlagajo priznanja, ki jih dobijo ponovadi društva. Tako je v letošnjem letu bilo podeljeno priznanje športnemu društvu badmintonskem iz Pišec. Potem smo imeli tri nagrajence, med njimi je seveda Jožica Sišin kot dolgoletna članica, ki se ukvarja predvsem z društvom upokojencev in predvsem socialnem področju. Potem je bil Janko Krulc, ki je seveda tudi podjetnik, predvsem pa je poznan po tem, da se močno zavzema za razvoj svojega kraja na Mostecu, kjer močno dela na tem, da je še ta ohranjen naš brod kot edini, ki še delujoč v Sloveniji. Prav tako seveda skrbi za samo center Mosteca, vključno z cerkvijo. Vemo, na Mostecu imamo tudi spomenik posvečen Toporišiču, gasilskim društvom in ostalim, tako da je seveda on poleg tega, da je seveda lokalni gostinec, ki tudi veliko da na to zeleno destinacijo, tudi precej naredil za seveda svoje okolje. Tretji, ki pa je dobil, je pa Robert Fink. Vemo, da je seveda on bil en od tistih, ki je v boji za samostojnost bil tudi ranjen, ki je seveda veliko naredil za to, da smo lahko danes samostojni v demokratični državi. Poleg tega je po letošnjem letu tudi s Posavskim muzejem skupaj naredil razstavo, da bi na konc koncem tudi na tak način opominjal naše mlade generacije na stvari, ki so se dogajale. Konc koncem vemo 32 let po samostojnosti. Že marsikateri so pozabili, veliko jih ni tudi doživelo tega, da smo postali samostojna in pa suverena država. In seveda tudi njemu smo v letošnjem letu namenili oktobrsko nagrado. Je pa občinski svet se tudi odločil, da bo v letošnjem letu tudi podelil naziv častne občanke. To pa je slikarka Kamila Vočajček. Od občinskega praznika pa k državnemu prazniku. Danes namreč obeležujemo dan reformacije. Kako nam lahko morda opišete zgodovinsko in kulturno ozadje dneva reformacije v občini Brežice? Ja, zdaj bomo pa vstopili v burno 16. stoletje. Namreč ta dan, ki je praznik v Sloveniji že od leta 1992, v bistvu spominja na eno veliko dejanje, ki se je sicer zgodilo v Nemčiji, to se pravi na ta dan 1517, 31. oktobra, Martin Luther nekako simbolično razglasi, pribije, tukaj je pač več interpretacij, teh 95 tez, ki pozivajo k reformaciji takrat Rimokatoliške cerkve kot ustanove. To gibanje se zelo hitro razširi in za Slovenijo ima res en velik pomen, še posebej recimo bi lahko rekli bolj za Posavje, ker se v Posavju rodita Juri Dalmatin v Krškem, Adam Bohorič v Brestanici in skupaj se ustvarita s Primožem Trubarjem, ki pa je župnik bil na Loki pri Zide na mostu, to veliko delo, ne, prevod Biblije, ravno naslednje leto bomo nekako obeležili 440 let od tega, to se pravi 1584. Nekako v tem času sta pa že bila takrat v Wittenbergu, kjer se je pripravljal ta tisk in do konca leta 1583 je ta Biblija načeloma tudi bila natisnjena, ampak so jo simbolično dali datum 1.1.1584. Tako da ne gre toliko za to dejanje takrat, ampak gre za to, da je pač ta praznik uveljavljen v Evropi, predvsem v tem svetu, ki je bolj ostal v tem protestantskem duhu, to se pravi srednja Evropa in seveda za nas izjemno pomembno. Mi dobimo prvo slovensko knjigo, utemeljimo slovenski knjižni jezik, se pravi dobimo slovnico in seveda ta temeljna knjiga naše civilizacije, Biblija, je bila prevedena v slovenski jezik, ne? Ker Luther, Trubar in vsi sledilci so poudarjali, da naj verujoče ljudstvo seveda bere to glavno knjigo v svojem lastnem jeziku. In to je tisto, kar je za nas najpomembnejše. Krati pa seveda tudi ta podatek, ali je Biblija bila prevedena kot 12. ali kot 14. Pač stroka vedno išče neke nove vire, najde kaj novega. Niti ni tako pomembno, katero mesto je to. Je pa izjemno pomembno, da je to zagotovo eden med tistih razlogov, da lahko danes govorimo o samostojni Sloveniji. Da je lahko prišlo do tega leta 1991 in da v tem nekem velikem območju Evrope, sveta,
se naš jezik ohrano. Tako da je to zagotovo izjemno pomembno. Najbrž pa ni ravno nepomembno, da je Luther izbral ta dan, ne, ker gre za v bistvu izjemno pomembno obdobje pred dnevom vseh svetnikov, pred dnevom, ko nekako se ozremo vase, ko se posvetimo svojim prednikom, ko v bistvu nekako se posvetimo tudi temu, kaj nas čaka v prihodnosti. Tako da datum ni bil naključno najverjetneje izbran in zato se tudi pri nas je to lepo povezuje, da imamo dva praznika, potem se pravi dan spomina na mrtve in pač prej dan praznik reformacije, ki je pri nas povezan seveda tudi s Prekmurjem, ampak kot rečeno, tudi v Brežicah smo imeli enega predikanta, mogoče takrat mesto ni bilo toliko razvito, ker vemo, da 1515 je bil tukaj velik kmečki upor, naš grad je bil požgan ta prvotni, ne? Mesto je rabilo vsaj 30 let, da si je opomoglo. Ne? Tudi mesto je bilo požgano in te časovnice tudi recimo nekaj povedo. Ampak mi smo celota, ne? Se nismo odrezani od območja in kar je pa še večja sreča, da naš muzej ima tudi enega izmed izvodov izvirnih z Biblije. No? Tako da nekako lahko rečemo, da je seveda to izjemno pomemben praznik tudi za naše mesto. Kot ste omenili, dan reformacije, na to dan spomina na mrtve. Kaj pa noč čarovnic, ki smo jo nekako Slovenci poslovenili, če lahko tako rečem? In noč čarovnic v medijih pridobiva zelo visoko medijsko podporo. Kako se to odraža z našimi državnimi prazniki? Ja, ne, zdaj pa vprašate etnologinjo, ne, da to je zdaj to težko vprašanje. Zdaj seveda dediščina nikoli ni statična, vedno se neki novi elementi, ljudje prihajajo, ljudje odhajajo iz različnih okolij, iz katerih prihajamo, prinašamo različne vzorce, različne šege, različne navade. Tako da to je pač en vidik, skozi katerega lahko gledamo to veliko popularnost. Jaz osebno pa mislim, da tudi naša stroka in še marsikdo bi si želel, da res se ta dan posvetimo v slovenski besedi in temu, kar dan reformacije pomeni za naš narod. In da v bistvu bi morali to praznovati, ne? In se pripravljati na naslednji dan, ki je v naši tradiciji tudi izjemno pomemben dan. To ni samo dan spomina na mrtve ali pa vseh svetnikov, kakorkoli, ampak gre res za en družinski praznik. Ne? Jaz mislim, da po vseh krajih se družina zbere, spominjajo se svojih prednikov, obiščejo pokopališča, tam se odvijajo določena obredja, ki so za našo družbo, za našo dediščino izjemno pomembna. Zdaj, v to je stopil ta komercialni del, pač globaliziran svet je, ne? Nekako smo nekritični do tega, kar dobimo iz sveta, ker se nam zdi fajn, ne? Mislim, pač kostumiranje je vedno popularno, zabave so vedno popularne in to se potem razvije na različnih ravneh. Tako da izhaja pa to seveda iz časov Keltov, ki so bili tudi pri nas prisotni. Ne? Tako da v Brežicah, ki imamo veliko keltsko najdišče na nekdanjem semišču, bi lahko rekli, da imamo pravico na nek način to oživljati, ker so bili Kelti zagotovo pri nas in tudi njihovi mrtvi so pokopani pri nas. Nekaj smo žal izkopali, ne žal, prav da smo izkopali, ampak tukaj je pač vedno ta pietetna, no, ampak je bilo to tako tudi narejeno. Pač Kelti oziroma ta tradicija se potem predvsem razvijala na ta način v Združenih državah Amerike, kjer je tudi ta dediščina Ircev keltskega ljudstva tako močna. Jaz osebno pa tudi verjam, da številni bi si želeli, da to ni tako prespredeno v naši družbi. Mene predvsem moti, ker tudi osnovni šoli to podpirajo. Ne, ne moti me recimo, če nekdo to pač zbere pa se naredi, ne, ali pa pač še kdo ima to privatno zabavo. V teh javnih sferah bi pa jaz mislim, da morali to dejansko biti bolj kritični do takih odnosov iz tujine, ker imamo svoje dediščine, imamo svoje tradicije in seveda, kar se tiče maskiranja pa magičnosti pa nekih takih dogodkov, ki so nam tudi blizu, ker seveda se vsi želimo tudi malo čarovnije v življenju, imamo pa mi seveda svoje praznike, ne? To je pa velika tradicija kostumiranja ob pustu, tako da jaz mislim, da ni popolnoma nobene potrebe še za ta praznik. To je pač mnenje, dejstva pa kažejo, da pač se je to razvilo, mi upozarjamo,
skušamo opozoriti na to, da ni ravno dobro, da kopiramo take vzorce, da je prav, da v bistvu ostajamo zvesti naši dediščini, ne? Koliko pa smo sposobljeni oziroma koliko pa tukaj pripomoremo k temu, pa ne vem. Je pa res, da veliko krat, ko mi upozarjamo, rečejo, pa kaj, ne, sej to ni zdaj tako pomembno, vi spet komplicirate, ne. Ampak je pomembno, je pomembno. Imamo svojo tradicijo, imamo svojo dediščino, imamo svoj način življenja, da katerega smo lahko enako ponosni in ni potrebe, da kopiramo samo zato, ker je nekaj mogoče pa globalno popularno. Kako pa bi potem upisali praznovanje dneva reformacije v preteklosti v primerjavi z današnjim? Jaz mislim, da dan reformacije so praznovali predvsem v Prekmurju, po Ljubljani, kjer so še te evangeličanske skupnosti, ko je bil pa pač razglašen za državni praznik, nam je pa dalo priložnost, da tudi pač mi v Posavju je proslava v Krškem, potem je usledna proslava v Lendavi, ljudi, v bistvu nam mediji omogočajo sami, se lahko temu posvetimo, da pač preberemo. Mi recimo imamo tudi Jožeta Toporišiča, ne, našega rojaka, ki je prvi prevedel Bohoričo slovnico v slovenski jezik, ker je bila v latinskem jeziku napisana, ki je tudi poskrbel, da bolj poznamo to obdobje. Tako da imamo številne možnosti, da lahko na različnih ravneh tudi to obeležimo. Predvsem pa, da smo ponosni, da imamo svoj jezik. To bi, a veste, ko hodite po svetu, koliko je narodov se stalilo. To je 2 milijona, to je eno manjše mesto, zdaj že v Evropi bi lahko rekli, ne. Mi pa imamo vse to, kar imamo. Tako da, jaz bi si želela, da res to gledamo z enim takim velikim ponosom in da praznujemo tako, kot pač se spodobi. S kulturo, z jezikom, z veseljem, da smo. Gospod župan, če se dotakneva še 1. novembra, dneva spomina na mrtve, ki tudi v občino Brežice privabi številne svojce, ki so na grobovih po občini Brežice. Kako občina skrbi za urejenost pokopališč in kakšna so dogajanja v občini Brežice okoli 1. novembra? Zdaj seveda občina Brežice to mora izvajati skladu z zakonom. Po zakoni lahko izvaja samo ali javna služba, urejanje pokopališč ali pa koncesionar. Seveda bi moramo vedeti, da v Brežicah smo imeli posebnost, da so to vedno nekako urejale krajevne skupnosti in to je bilo v pristojnosti njih. Tako da smo našli zdaj neki model, da prač uradno seveda to ureja komunala Brežice, seveda v dogovoru z krajevnimi skupnostmi. In seveda neposredno samo Brežiško pokopališče ureja prav komunala, vse ostalo pa krajevne skupnosti v dogovori za komunalo. Tako da je to precej odvisno od seveda ljudi v kraju, kako si to naredijo. Na splošno pa seveda jaz mislim, da večina krajevne skupnosti zelo lepo skrbi za te svoje pokopališča, občina namenja tudi sredstva. Vemo, da v preteklosti so se te mrliške vežice in pa vse to delalo veliko samoprispevkom. Sedaj pa seveda se to obnavlja večinoma z grobminami, ki jih seveda poberejo in pa dodatno še občina vsako leto nekako nameni dodatna sredstva. Zdaj, kar se pa tiče seveda samih nekih protokolov, 1. novembrom pa občina nekaj posebnega ne dela, kaj ti treba le vedeti, mi imamo 27. oziroma 28. oktobra že praznik. Zraven tega v občini Brežice vedno praznujemo tudi ta novi praznik, Dan sovorenosti, kot posavski praznik, ki je za nas seveda mogoče še bolj pomemben kot za marsikova druga v Sloveniji. Vemo, da bi bila pri nam vojašnica, vojaško letališče in to, da je, ko je odšel vojak iz naše občine, je bilo to res za nas, ki smo tu živeli, izjemen dogodek in s tem seveda lahko rečemo, da so Brežice tako kot cela Slovenija zadihala polnimi pluči, kajti vemo, da Brežice je bilo vojaško mesto, da smo imeli letališče in je bilo kar precej strahu, tako da praznujemo ta praznik, Dan suverenosti, na občinski praznik ali pa pred svečano sejo damo tudi vence in pa rože na te pomembne naše spomenike, to gre za spomenik pri Kosah, potem pri obelisku z druge svetovne vojne, odnese se tudi seveda venci in pa cvetje na
bi rekel, spominsko ploščo bratov Milavcev, ki so bili ustanovitelji Brežiške čete, in pa na grob Jerneja Molana. Tako da na tak način, mogoče že pred, pred 1. novembrom to naredimo, bi pa povedal, da občina seveda tudi podpira te predvsem naše organizacije, tudi finančno, kot so Združenje borcev, kot so veterani vojne za Slovenijo, izgnanci in podobni. In te pa potem organizirajo tudi različne komemoracije pred večina teh spominskih plošč. Poleg tega pa moram reči, da tudi na večina pokopališču se odvijajo tudi te svete maše, ki tudi na nek način, na tak način simbolično seveda se spomnijo tistih mrtvih, ki so na pokopališčih. V nadaljevanju pa bomo govorili z gospo Nuško Polovič, brežiško cvetličarko. Gospa Polovič, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, dober dan. Že več kot 10 let se ukvarjate s cvetličarstvom, kar nekaj 1. novembrov je za vami. Je to čas, ko imate cvetličarji največ dela? Res je tako, ja, je kar zanimivo delo. Suho ali sveže cvetje za 1. november? Ponavadi je bilo to bolj sveže cvetje, ker so pa zdaj se časi spreminjajo, pa ljudje gledajo na bolj naravne materiale, da je dolgotrajnejše in da imajo čim manj stroškov z vsemi aranžmaji, šopki in tako naprej in da drži še potem čez zimo. Kakšne potem izbrati rože oziroma cvetje, zelenje za aranžma? Kaj predlagate? Zelenje je tak čim bolj trpežno, kot so kake nordijska smreka, cipresa, lovorikovec. Cvetje pa potem ali sveleno, čeprav svelenega je zdaj že zelo, zelo malo, večinoma so bolj naravni leseni materiali. Omenili ste stranke, želijo oziroma želimo neko dolgotrajnost. Kako pa potem urediti grob brez večjih stroškov? Čim bolj ekološko, ne, da se potem tudi je čim manj plastike, da se potem tudi materiali lažje reciklirajo, ni toliko odpada. Zelo so aktualne sedaj tudi lesene svečke, kamenčki, žalni, ki se namesto navadnih sveč polagajo na grobove. Tako da so bolj na to, če dalje bolje tega, no? Če dalje več. Kako pa uredimo grob, če bi želeli celo leto, da je naš grob resnično urejen, da ima nekakšen aranžma ali karkoli? Najlepše je, da se dajo kake trajnice, se zdaj take lepe kake posode dobijo, se lepo zasadi. Ali pa, ko so na grobovih tudi zemlja in to, se dajo na treski noter, kake grmovnice in kaka solarna svečka, ki je potem tudi samo zavržeš baterijo, steklo, se spet reciklira, ni toliko odpada. Ali v zadnjem času morda opažate spremembe v povpraševanju po določenih cvetličnih aranžmajih oziroma vrstah rož? Ja, je kar razlika. Prej včasih recimo se je to zelo kupovalo te velike krizanteme. Zdaj je tega zelo malo, je še, ampak bolj so te manjše, mi jim rečemo radi ping-pong žogice, ki so tudi bolj obstojne. Kakšna gerbera, kakšna proteja, vrtnica je tudi nepogrešljiva na grobovih, sploh tam, ki so kaki starši, kaki mlajši. In bolj je ta sklop cvetja zdaj, no, ni več. Pa lončne krizanteme so zelo, zelo aktualne zdaj. Krizanteme so ponavadi rumene oziroma bele. O kakšnih barvah lahko še govorimo? Krizanteme so bele, rumene, zdaj so tudi že, tehnologija napreduje, jih zelo lepo že križajo, so že kake zelene, vijolične, tudi že kake trobarvne so, v kakem loncu posejena bela, vijolična, rdeča ali bela, rumena, vijolična, tako da so kar lepa zbira je že, no, se najde. Ob 1. novembru pa zagotovo vas obišče tudi še kakšna stranka, ki pa ima posebno željo, morda za dekoracijo za noč čarovnic, ki jo obeležujemo en dan prej. Res je sicer zelo malo, ker to že bolj starši delamo doma s svojimi otroci sami. Je povpraševanje, ampak ker so te veliki trgovski centri, potem mi manjši cvetličarji zamremo, kar se tega tiče. Drugač pa, kake buče iščejo, pa tiste svečke za obuče,
pa kako suho cvetje. No. Če pa si morda želi kdo doma narediti aranžma za 1. november ali Noč čarovnic, nam lahko morda date kakšen nasvet, kako začeti, kakšne materiale uporabiti doma, ne vem, kakšno staro gobo, če najdemo, morda leseni podstavek je zelo lep primer. Kak leseni podstavek, goba, če imate kak zelen grm, se lepo nareže malo vejic, kako suho cvetje, kaki storži, v naravi se da marsikaj dobiti, zdaj so že te naravni materiali, kak mah, kak šipek, kak suhi cvet vrtenzije in se potem lahko hitro naredi kak lep, tak prijeten, unikaten aranžma. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. Drage gledalke in gledalci, najlepša hvala, ker ste bili z nami. Lep večer še naprej.